Guštin se mi je pridružil v oddaji Radioaktivna, zdrava. Živjo, lepo zdravo, prlekijo. Kot je slišati, pridno ustvarjaš na solo glasbeni poti. Ja, ravno kar sem izdal nov single, nastavim še je dobro. Pač skrbim za to, da sem nonstop ažuren in da na vsake 7-8 mesecev izdam nek nov single, glede na to, da sem glasbenik po poklicu in je pač glasba mora laufati naprej, ne? 7 singlov se je že nabrala, torej imaš skoraj skompletiran album. Ja, res. Vse, ko bo dovolj singlov, bom tudi izdal svoj album, ne? Na katerem bo moj bolj tak dvojni album, kjer bom izdal komade, kjer jaz pojem, zraven pa bom tudi izdal komade, kjer sem napisal kakšne komade za druge zdaj. Potem bi lahko to živel the best of, kaj ti vsi singli naletijo na dober odziv. Ja, res je. Zdaj, zato, glede na to, da so na trgu take razmerje, da v bistvu se singli dosti hiter iztrošijo, je vedno potrebno kaj novega. Mi zdi, da je treba jeti obratno smer, ne? Da te prvo izdaš plato, potem 2-3 single izdaš, pa je plate konč, pa da gre single po na konč plato izdaš, se mi zdi mogoče v teh razmerah celo komercialno boljša stvar. Sedaj v tem zmešanem svetu praviš, še je dobro. Ja, ne glede na to, kar se okoli nas dogaja, ne, obstajajo stvari in obstajajo stvari, ki bojo zmer dobre. Jaz sem zmer najdem eno tako toplo zavetje za sebe, kjer gre lahko vse okoli mene narobe, ampak samo se bo zmer počutil lepo. Torej je to ljubezenska pesem? To je ljubezenska pesem, v bistvu super enostavno, zmer, kadar je zapadem, jaz so te neka svoja hrepenenja, te svoje muze, mi zmer povleče v to neko romantiko in ja, to je ljubezenska pesem. Je to videti tudi v video spotu, kjer se ti pridružijo tri morske sirene? Ja, pač zgodba video spota je v bistvu kanček abstraktna, da ne bo čisto vsakodnevna. Pridejo tri morske sirene v urbano središče iskat zabavo in če zabave niti jo naredijo same in potem se še jaz preklopam in to je neka taka lepa zgodba video spota. Le, kako so jih gledali na čopove? Ja, zelo, zelo zabodeno, kaj naj ti rečem. Zelo, zelo zabodeno. Nekateri so dejansko poštekali, da gre za neko snemanje, nekateri niso, nekateri so se slikali, to sem videl, ampak ja, bile so kar atrakcije. Še je dobro, je sedaj aktualna. Gušti, ko sem te prerazumel, potem album pripravljaš? Album seveda pripravljam. Kot sem rekel, bom izdel še mogoče single 2-3, potem je pa že čas, da izdam album. Zato, ker enostavno, se mi zdi, da sem v življenju sem že izdal kar nekaj albumov in glede na to, da so razmere takšne, kakor še so v komercialnem smislu, se mi zdi, da je važno samo to, da glasba je in zato poskrbim, da na vsake toliko izdam single in ko bo dovolj single, bom izdal album. Bova pa sedaj v eter poslala aktualno, zato povej, je še dobro? Absolutno je še dobro. Še posebej, če se z mislimi preseleš tja, kamor izmira dobro. Yeah.
zdaj.